Pokrovitelji športne oddaje so La Farce Cement Trbovlje, picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si. Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. V tokratni oddaji, v prejšnji oddaji smo namreč napovedovali, da bo, to je bila prva aprilska oddaja, da bo tokrat naša gostja Tina Maze in njen partner Andreja Mazi. Ni tako, ne? Z nami v studiu sta nogometaša, ne? Ja. Nikakor ne smučarja, ali pač nec vozel in nej kureš. Ja, smučarja niti ne. Ne smeta, ne? Ker se tako profesionalno ukvarjate z nogometom, da imate prepoved za smučanje. Tako, slabo za kolena, ne? Slabo, ja. No, še marsikaj drugega smo se lagali v tisti oddaji, katere gost je bil Sandi Ritar. Dejali smo, da bo v Kisovcu zrasla 120-150 metrska skakalnica v Frgavah, kar ne drži, lahko da bo kdaj. Zaenkrat ta podatek ni preverjen. Potem smo dejali, da bo v središču Zagorja zrasel bazen za kopanje, za kopalce. Tudi to ni res. Potem, da bo v Evroparku motociklistična steza, tam, kjer je zdaj tekaška, kjer so tekaške poti. Tudi to ni res, da bodo bivši in sedanji poslanci odkupili od slabe banke medijske toplice in poskušali nekaj s temi medijskimi toplicami narediti. Tudi to ne drži, tako da naj nam bo upravičeno. Kar pa bo povedanega v te oddaji, bo pa vse res. Ne? Tako je. Tako kot je tudi res, da imate že po dveh krogih, oziroma trije krogi so bili odigrani, ampak vi ste odigrali dva kroga, dve zmagi, ne? Ja, res je. Na obeh tekmih doma smo dosegli dve zmage. Tista tekma z Ivančno nam je odpadla, ker smo imeli Ivančani pač probleme z vodo, potalnico jim je zalil garderobe. Tako da ja, doma smo pa obe tekme zmagali, sicer ne z ne neki zelo dobro igro, ampak na konč štejo točke. Predvsem na prvi tekmi je bilo zanimivo, ne? Ja, na prvi tekmi smo imeli kar težave, nekako tudi malo z igriščem je bilo zelo ja, ne suho je bilo in neravno in smo imeli tehnične probleme, bi rekel. Tako da na konc smo sicer malo posreč tudi dosegli ta zadetek, zmaga je ostala doma in vsi smo zadovoljni lahko. So bile priprave dolge za nadaljevanje prvenstva? Ja, priprave v bistvu niso bile toliko. Mi smo začeli s februarjem trenirati. Lahko bi tudi kak teden prej začel, če bi bilo vse po pravilih, ampak pač tako smo se odločili, da začnemo pač s februarjem. Odšli smo tudi na priprave Umag, kakor smo si jih v bistvu sami nekako zorganizirali igralci. Plačali tudi? Tudi smo zbrali prek, organizirali smo turnir v dvorani v Zagorju, malo nogometni turnir. Sicer smo imeli zelo malo časa, to smo nekako v dveh tednih ekipe prevabili in tako naprej, da smo pač neki denarja s tem zaslužili, tako da smo lahko si tudi s tem počastili pripravo v Umagu. In kako je bilo? Ja, super, moram reči, da te priprave so zelo dobrodošle, sploh za ta krepito tega teamgeista, ne, tako da fajn smo se imeli, uživali smo trening in druge stvari so bile, tako da je bilo to petek, sobota, nedelja, tako da ni bilo treba dopusta, čiste nekako zaposleni. V četrtek po službi smo pač šli, tam smo ob sedmih smo prispeli Umag in smo bili tam do nedelje, tam do enih smo bili v Umagu, pa smo pa počas. Kje tekem odigrali? Odigrali smo tudi dve pripravljalne tekme z nekimi Avstrijci. Smo odigrali 1-1 in z Gorno Radgono. Z Radgono smo pa zmagali 2-0. S Hrvati niste igrali? Ne, s Hrvati nismo. So pa, moram pa pohvaliti, da imajo res fantastične pogoje. Tudi hotel, kjer smo bivali, je bil res na vrhunskem nivoji. Je bilo to v središču? Umagali tam blizu kampa? To je od Stella Marisa. Stella Marisa. Ja, blizu Stella Marisa, ta Soul Garden, večina ekip tudi hodi na to lokacijo, tako da moram reči, da imajo vse bazen, fitness,
sobe so res na nivoju. Tekaških stas, ne? Smo, ja, in igrišč nogometnih, tako da... Ko tekaš po teh zalivih, jih ja, ni konec, ne? To je res, tako da... Moramo reči, da nismo zgrešili in upam, da bomo tudi v prihodne se nekako probali zorganizirati in še kdaj iti na kakšne take priprave. Zdaj, kdo ni šel v more, ne? Je šel? Mislim, poskus. Ali kdo šel v more? Ne, bilo premažo še, ne? Ja, ni noben šel, ne? Ja, ja. Zmer se najde kak, da bi tudi kak ekstremist, ampak tokrat ga ni bilo. Ga ni bilo, ne? Bilo je verjetno še pre mrzlo more. Ja. A ne, ti si se pa po, ne vem, polletni pauzi? Ja, jaz sem imel neke zdravstvene težave in takrat je bil dogovor med kluboma Zagorje pa Kisoc, da pač za pol leta grem v Kisoc, ne, za kar bi se jim tudi najlep zahvalil, ker pač so me sprejeli gor. In si vadil takrat v tej pauzi? Zdaj, nisem treniral, ker pač takrat trenutno nisem bil sposoben, ja. Potem sem pa začel malo za sebe počas, pa pol sem tudi dve tekme odigral v Kisoc. No, pol na zimski... Prva je bila zanimiva, ne? Prva je bila zanimiva, ja. Prva je bila zanimiva, ker je bilo... Enostavno telo ni bil sposoben, glava je hotla, telo pa ni mogel in je bilo res, kaj tazga se mi še ni naredilo, ampak lej, zdaj sem se vrnil, počas, po dogovoru sem tudi zdaj nazaj v Zagorje prestopil, tako da. Kaj je bilo največ težav? S kondicijo pridobiti nazaj? Ali... Največ težav je bilo v bistvu, ja, s kondicijo, v bistvu moč. Na moči sem mogel delati, ker sem zgubil, tudi 9 kil sem skučil in v tistem cajti sem res zgubil moči. Tako da na tem sem delal, ampak mislim, da sem se kar... V redu, vrno zdaj. Kilograme si dobil nazaj? Ja, vse sem dobil nazaj. Vse nazaj? Še kazga več. Še kazga več. Boj že problemi. Ne bo problem, ampak zdaj pravim, bolj kazga več, kot pa premalj. Uh-huh. Se pravim, mislim, da sem se kar v redu vrnil. Žoga, želja po žogi? Tist pa ja, tist je pa zmeram. Si kaj takrat razmišljal, da bo konec športne karijere? V bistvu sem res razmišljal takrat. Takrat je prišel tukaj, da je psihičen, enostavno sem mislil, da res ne bo šlo več. Enostavno sem razmišljal, da bi pustil fuzbal, ampak ga le igramo zdaj že vsi skupaj 20 let, tako da ni prišlo upoštev na koncu. Si imel že kdaj prej dolgo pauzo, ne. Da se je bilo treba vrniti? To je bilo v bistvu prvič, da je bila res taka pauza, prisilna pauza. Vmes je bilo tako tist mladost, norost, pa ne, smo za pol leta tudi vmes nehali, ampak to je bilo prvič, da je bila prisilna pauza taka. Pa da še telesno, ja. Ta šibak. Ne? Ja, ja. Verjetno toliko bolj potem razumeš nekatere igralce, ki si poškodujejo, recimo koleno, ja, sigurno, že kranc, vem, da imel težave, ja. In se potem vračati po 3, 4, 5 mesecih. Težko se je vrniti, težko se je vrniti nazaj na isti nivo, ampak se pravim, jaz mislim, da mi je nekako kar uspelno. Veliko sem tudi za to naredil. Tako da mislim, da mi kar uspel. Si dal cele priprave, vključno cele priprave sem dal čez, ja, s tem, da sem še sam, se pravim, prej se 2-3 mesece kar dobro pripravljeno. Sam? Sam, kaj fitness. Kaj z očetom, Miranom? Tudi sva kak krok naredila še prej, ko sem bil res čist na tleh, sva šla kaj odlaufati ali pa malo hoditi, ne. Pol naprej sem se pa bolj sam pripravil. Bo še gre to? Tek? Ja, kar... Je še kar ta prav. Je še kar, ne? Je bi še kar. Lahko malce, ne? Ja, bi še lahko sam malo. Mislim, da težave s kolenom. S kolenom ima tudi, ja, probleme zdaj. Leta. To se že dogaja potem. To se dogaja. Ja, ko pride še enkrat, ko se seča z Abraham. Abraham, ne? Ja. Ja. In kako so te pa fantje sprejeli? Se pravi, mi smo zdaj že skupaj res... Ja, z nekaterimi od Kisoca, ne? Ja, še od Kisoca, ja. S fanti v Zagorju pa tudi od prvih članskih tekem, tako da... Fantje so me sprejeli. V bistvu, kot da sploh ne bi šel. Čeprav, ne, tista ekipa takrat, kaj bom dejal, Uletova, ne, iz Kisovca, ja. Ne, mislim, da sta zdaj trenutno samo ti in Denis Nikolič. Ne. Zdaj sva pa res sam še jaz pa Denisa. Še Daniel Džombič je šel zdaj pač zaradi družinskih obveznosti. Sinčkama. Sinčkama, ja. In se mu je posvetil. Ja, tako je. Malo rekel, bolj, ne? Ja, ja. Edin pravilen, jaz pravim. Tako da ja, zaenkrat, mislim, zdaj sva sam še jaz pa Denis ostala od te ekipe. Kar je po eni strani škoda, ker takrat je bila res ekipa taka, da bi se dal, mislim, veliko bi se dal še narediti iz te ekipe. Ne? Uh-huh. Pač, ampak tako pride, poti se razhajajo in nimaš kaj. To je to, ne? Edino pravilno je dejal, ne? Zdaj, jaz sem bil eden tistih, ko smo rojevali domov družine, ampak sem še kar strajal pri nogometu, ti tudi, ne? Ja, jaz sem tudi če... Ti imaš tudi sina. Ja, jaz imam sina, tudi. Anžeta. Sami nogometaši, ne? Tako da. Ja, sej, nekaj sem že tudi napisal, da delamo selekcijo za 2.35, tako da upam, da bo tudi to ven udaril.
Ja, imam se tudi, sem dobil letos, mislim, lansko let 2014, tudi sina Anžeta, tako da pridno raste, pač si pa še vedno vzamem tudi, za enkrat je kar ogromno časa za nogomet in nogometni klub tudi za Gorje, no, ker imam tudi še selekcijo U15, treniram in še svoje treninge, tako da mi veliko časa vzame, ampak sreč imam zelo vredi punco tudi, tako da me zastop še za enkrat, tako da nimam s tem problemu, no, tudi normalno sproščeno lahko treniram in sem tudi dosti doma, no. Nekako se probam uskladiti vse stvari, čeprav je kar težko, moram reči, ampak če je vola pa motivacija, je tudi pot ta prava, ne, najdeš. Nisi edini, ne, ki ima otroka, pa ki trenirajo, sigurni, ne, tudi sigurni. Vse te svetovne nogometne zvezde, ne, res, da pa se jim malce bolj splača, ne. Ja, pa ima verjetno tudi kakšno varstvo več, ne. Ja, zagotovo, ne. Kako si spremljal, a ne, ko se je vrnil nazaj? Ja, v bistvu sem vesel, da se je vrnil, ker je tudi v bistvu ena dodana vrednost ekip. Vsak v bistvu igralec, kakor vete, da je bil tudi je nekak šolan igralec, je dal tudi to nogometno akademijo čez v Ljubljan, tako da pride prav takšen igralec in tudi skozi se dobro zastopimo, tudi v privat življenju, ne, tako da... Je štimunga prava, ne? Je štimunga ta prava in je tudi ta prav dec, moram že reči tako, zdaj. Ja. Tako da, okay, tako da, super, no, se je tudi v klopu zraven. Zdaj mora sam še enega fanta narediti, ne? Ja, tako da. Da bo res počasi potem, ne, enesterica, ne? Ta prvo mora še punco najde. Ja. Kaj pa, igralno mesto, si ga sam izbral, zdaj igraš na bočnem položaju? Ja, zdaj v bistvu nekako sem zakrpil tisto luknjo, ko je Daniel pač šel, ne. Sicer meni bi mogoče bolj pasal, malo više igrati, ampak sem se zdaj... Na sredini ali bolj krilno? Ja, bolj krilno, ja. Mislim, pač malo više od bočnega položaja, ampak tudi tale bočen položaj, pač mislim, da mi kar ustreza, no. Nekaj znam odigrati. Bomo videli, če bo kdaj priložnost, upam, da bom tudi višji. Si hitro dobil priložnost? V bistvu sem takoj, pač se pravim, oddelal sem cele priprave z ekipo, tako da sem v bistvu kar že prejšnjo tekmo tudi začel začel v prvi enajsterici, tako da ja, sem kar dobil priložnost. Je bilo veliko teh pripravljalnih tekem, plus te v Umagu? Poleg teh dveh v Umagu smo igrali še dve tekme, prijateljske. Niti ni veliko, ne? Niti ni bilo toliko veliko, se pravim, tako je nekaj rekel, začeli smo šele februarja in če bi kak teden prej začeli, tudi ne bilo nič narobe, ne, ampak pač tako, ko je, zdaj dve tekme so za nami, dve tekme smo zmagali, za enkrat dobro kaže. Spremembe je dobro, prišel je Anej, odšel je Daniel, ne, odšel je Karamarkovič, če se namotim, to je tudi kar dva močna igralca, ne? Ja, moram reči, da v bistvu, da smo nekak... V prvem delu bili vsaj v sprednji liniji močnejši, ne, Neco Nebojša je bil lahko kvaliteten, no. Imel je tudi 11 golov, je dal, velikih je tudi naštima asistiral. Kam je šel? Na Hrvaško, mislim, da je šel v tretjo ligo Hrvaško, tako da zdaj tam igra. Igra, čeprav mislim, da gola še ni dal. Tako da očitno mu je tukaj bolj ležala liga, ne. Upam pa, da se bo še kdaj sem vrnil, ker je res tudi se je odlično vklopil tudi v našo ekipo. To je tudi pokazal na igriši, z goli. Tako da upam, da se vrne. No, pa Džombič nas je tudi zapustil. Se tudi sigurn je bil zelo kvaliteten na bočnem položaju. Tudi zelo uigran z nam. Tudi za njega upam, da si bo s časom tudi premislil, potem pol leta mora biti pol let, pol, da bo prišel nazaj. Tako da prije ta nekak stara klapa skupaj in da gremo novim zmagam naproti. Je kaj prišel? Kakšno okrepitev? Je se kaj priključilo mladincov? Mladincov niti ne. Prišel je pač, to je prostovoljnost ta prišla dva.
je Mustafa. Mustafa Taravali. Taravali iz Sevnice na svojo prošnjo, pač, da bi čim več pač treniral, igral na malj višjem nivoju, prej bil na Slovanu, v peti lig, zdaj prišel sem. Se je uklapla počasi? Se je uklapla, čeprav... Je pa proces to, ne? Je proces, ampak tudi mislim, da ni čist tista kvaliteta ta prava, da bi lahko, no, igral. Pol je prišel tukaj še ta Domen, tudi iz Lukovce, tudi na svojo željo. Tak solidni igralec, ampak mislim, da rab še nekaj časa, da se bo malo vklopil. Koliko pa se je na... 19 vas je, to je zelo malo, ne? Ja. Za sezono preživeti, ne? Ja, malo nas je in tudi problem je, zdaj za enkrat prvi del smo odigrali brez kakršnih kartonov, ni bilo problemov. Mislim, da je edin Nahtigal, da je počival eno tekmo zaradi 4 rumenih kartonov. Ampak zdaj se bo pa se nabira, ne, in zna kar problem nastati, ker bo ta 2-3 manjka, ker moramo pa vedeti, da imamo 12-13 igralcev kvalitetnih, nekaj drugega pa tudi ostalo pa ni, ne vem, koliko da bi lahko rekel, da je kak doprinos, ko se pride v igro, tako da... Kaj iščete? Kaj išče uprava? Kakšne ukrepitve? Je še kaj možno vmes? Zdaj tak je prepozno. Do 31. januarja je prestopni rok, potem se spet z Julijem začne. Tudi se, kar bo novega, če bo v Julijem, naslednji sezoni. Tako, ne? Tako. Glede na to, da ste tudi drugo tekmo oziroma v tretjem krogu zmagali nadaljevanje prvenstva doma s 3-1. O tej tekmi bomo potem malce več poročali v nadaljevanju. Imeli, goste so povedali za 11 metrov, kaj, ne? Potem ste imeli vi. Ni šlo, ne? Zgrešili ta prvo 11 metrov, ko ja, pol v drugom polčasu. Drugo si ti dosegel potem iz 11 metrov, kaj? Smo spet imeli, je bila roka, tako da smo zadeli. Pol je tudi upel dosegel zelo lep gol. Ja. Pa še Džokić na konc za potrditev zmage, tako da moramo biti zadovoljni, čeprav jaz zmer občudujem, ne, tiste kritike, ko pravijo na konc tekmet, reče, si zmagal, ampak še vse in ne, to ni bilo to, ampak na koncu, a dobro igraš ali slabo, na konc štejo točke, vsak bo čez 2-3 tedna pogledal, koliko točk imaš na lesi, sloben se ne bo spomnil, kako si igral tekmo, ko smo pa 9-0 zmagovali, so pa govorili, da je slaba liga, ne, zdaj, po pa ne veš več, ko je prav, ko ni, aj, ne. Tako da mislim, da smo na pravi pot, da lepo tudi zmagujemo. Pač zaradi dve tekme smo zmagali toliko, kar smo rabili. Polni izkupiček, pa če še zmagate za ostalo tekmo v Ivančni Gorici, kjer bo težko. Tisto bo zelo pomembno. Je potem že, mislim, da 37 točk, ne? Ja, pa vodeči imajo 42, preseneča Zarica, a ne? Mene niti ne presenečena, pač oni... kakor jaz slišim, delajo dobro, imajo tudi v redu ekipo, fanti iz Gorenjske, ko pač ne pridejo zraven, rečemo iz Triglava so prišli samo Zarico in to so igralci, to so preverjeni igralci in me ne preseneča pač, da zmagujejo, ne. Za enkrat, če ne kiksajo, ne? Pa obvezno kiksati, ne? Če želite vi biti prvi, ker samo prvi gre naprej, pa še tane, ne? Kvalifikacije. Samo dva gre sta v drugo ligo. Ja, ta prvi igra kvalifikacije s Primorcem. Aha. Tako da pogreta pa dva naprej. Verjetno Izola, ne? Za enkrat, ja, Pajdoščina. Izola, Pajdoščina. Ja, te dve ekipi, ne? Ja. So nekako. Pa je 19 igralcev, kolikor jih je, zdaj v Zagorju, pa omenil se že, ne, da 13 je mogoče takih, ki lahko konkurenčnega v tretji ligi, druga liga je še močnejša, zagotovo. Je trenutno takšna ekipa, da bi lahko igralo, za oba vprašanja, da bi lahko igralo v drugi ligi? Ja, jaz mislim, da glede na to, da smo igrali tudi prijateljsko tekmo s Šmartnim, ko igrajo v drugi lig, res, da so zadnji, ampak ko smo pri njih igrali, smo bili res zelo veliko boljši od njih. Mislim, da imamo kvaliteto za drugo ligo, ampak zdaj, če je pa to realnost, da gremo v drugo ligo, kar morate vedeti, da nekater delamo, imamo službe. Ja. Študirajo še nekateri, ne? Ja, študirajo in tudi
udeležba na treningi pač je temu primerna. Je temu primerna in težko je pač dosežiti zdaj en dober nivo. Jaz pravim, še vse ne boš biti v tretji lig med štir v vrhu, da imaš gledalca, da pridejo gledati zmage, kakor pa da se v drugi lig nekako šlepamo in da se borimo tam nek 8-9, izgubivaš tekme, tudi na psiho vpliva. Tako da mislim, da je ta tretja liga zaenkrat kar realnost. In da... Tako za Rudar, kot za Zagorje. Ne? Tako. Ker pa že ves čas razmišljamo, pa si želimo neka skupna zasavska ekipa, Hrastnik nekako tudi počasi delajo, ne še člani, ampak se prebuja nogomet spet, pa Kisovec še vedno dela, če ne drugega lahko igrajo v Kisovcu tisti, ki ne pridejo čisto v poštev pri Rudarju ali pa v Zagorju. Da bi bila neka skupna ekipa, to bi bila verjetno že konkurenčna v drugi ligi. Ja, sigurno. Jaz mislim, da imajo tudi v Trbovljah imajo dosti kvalitetnih igralcev. Če bi skup stopili, verjetno, da bi z lahkoto igrali drugo ligo. Ampak žal bomo, je, ne? Vemo, kakva je situacija, politika. Ne vem, mogoče se bo kdaj v prihodnosti to spremenili, če bojo kakšni mlajši tudi prišli. A veš, da to že kar dolgo poslušamo. Ja, vem, ampak vse je. Ja, je pa, derbi pa je, ne? A si derbi tega zadnjega ogledal na Rudarju? Jaz sem si zadnjega ogledal. Boleč poraz? Boleč poraz. Ena tako bom rekel, kako je prej nec rekel. Ne? Včasih igraš dobro, pa zgubiš, včasih igraš pa slabo, pa zmagaš. Pač igrali so kar v redu, fantje, pa so zgubili. Ne? To je, pač to je nogomet, zato je nogomet zanimiv. Kdaj bo derbi? Derbi je... 30. 30. maja. Je še kar nekaj časa. Je še nekaj časa, tako da se bomo v neto pripravljali še naprej. Tudi Rudar, koliko spremljaš, je spremenjen. Edi Navratil ni več, trener, zdaj je Bahrija Hadžić, dolgoletni nogometaš tudi Zagorskega kluba, tudi trener Zagorskega kluba. Torej, nekako naš človek, ne? Ja. Zdaj, veliki igralci je tudi nehal zdaj, odkar je trenerska menjava bila, tako da ampak kljub temu, Rudar je dobil 4 pike zdaj v 3 tekmah, tudi to je pač lep uspeh in bo tekma bo zanimiva, tako je vsak derbi zanimiv, bo tudi ta. Ne, tukaj pač to je tekma, ko je lahko vsak zmaga, ena napaka, ena napačna podaja ali pa malo sreče, pa je tekma dobljena ali pa zgubljena. Ne, tako da derbi bo še zmer tista prav. Pogoje imajo pa takšne, zdaj res, da je igrišče z umetno travo, ampak takšne, kot bi si jih želel mogoče vsak klub, ne, razsvetljava, da lahko treniraš predvsem za te, ki hodite v službo tudi v 8 zvečer. Ne, to je res, ja, to pomeni veliko, ne, pač, da lahko ti narediš trening, ko imaš celo ekipo na razpolago, to pomeni ogromno, ampak pač mi zaenkrat tega nimamo in s tem bomo mogli nadaljevati, tako smo vidimo po lestvici, nam gre kar v redu in... In koliko spremljam tudi ostale njihove selekcije, lahko rečem, da nogomet v Trbovljah živi, ne? Tako kot tudi v Zagorju. Ne? Ja, moram tudi reči, da zaenkrat pač še ni tale Roardi urejen, ampak plan je, da se letošnjem leti uredi tudi ograja in dva velika igriša na Roardi, tako da mislim, da bojo pol zelo dober pogoj, ker jaz sem še zmer pristaš naravne trave, ker umetna trava, če ne v 5 letih, ti pa v 15, 20 letih ti pusti ene posledica, sigurno križ, koleni. No, je pa, če greš malce pod noge, ne? Ja, tako, ja. Imaš dolgo posledice, ne? Tako. Se malce zapelješ po plastiki in ja. Tako, da mislim, koža. Mislim, da se tudi tukaj ni zabad, ja. glede pogojev, no. Ampak kaj pa upam, glede kadra je tudi, ti deluješ z mlajšimi tudi, je dovolj? Ja, jaz imam pri, v bistvu je Anej tudi moj pomočnik, tako da mi dva imava zdaj 22 igralcev na spisku, tako da je lepo, tudi pridno trenirajo, moram reči, da so res super generacija, pri ostalih pa tudi, sicer dva letnik, 2-3, 2-2 je malo lukne, no? Ampak pa tele mladinci kadeti, zdaj le, jih je bolj malo. No? So lukne, začne, ne? Lukne se pojavljajo v teh v manjših klubih, tako da upam, da se bo
zdaj te telek so 8-ka, 10-ka, 11-ka, s tem je treba fajn delati, da, da jih je čim več, da so čez 5 let, 10, da bojo oni pač tvorili eno kostje ekipe. Uh-huh. Mogoče je tudi to dobro vedeti, da se lahko tudi iz tako majhnih sredin, majhnih, kot je Zagorje recimo, ali pa Litijane, pa Trbole, ne, uvrsti v reprezentanco. Ne. Mi bomo poročali v tej oddaji o dveh takih, ne, o Žanu Florjancu in Tilu Mauretiču, ki sta prišla zdaj v izbrano vrsto do 19 let. Ne. Pa, če se spomnimo, Miša Brečka, ne, kapetan Kelna, recimo reprezentanc, ne, že skoraj da rekorder, ne, po odigranih tekmah, pa že prej Laurič, ne, tudi kapetan reprezentanc je bil, pa Burgič, tudi neko kariero, pa še Potokar, če se ne motim, tudi pri Mariboru. Ne, prej nared... To se pravi, se da tudi v teh mehnih sredinah. Ne? Sigurno, jaz mislim, da, da se da, ampak moram pa reči, da moraš, mora pametno gometaš glavo na pravem mestu zmer. Ne, zdaj, če, če tega ni, pol tudi uspeha ni. In te igravci, kakor, ne vem, rečemo Brečko, ne, kakor ga jaz ga zelo, mislim, dober, pač poznam ga in vem, da je, da je bil garač že v mlajših selekcijah in tak je tudi reprezentanc, tako da uspeh pa prije pol sam. Če, če si ti pošten do nogometa, bo tudi nogomet pol pošten. Vidiš, vidita kakšnega tudi v Zagorju, ki bi lahko šel po takšni poti v teh mlajših kategorijah? Zdaj težko je reči, zdaj, ne, pač pri 13 letih so še tista odstopanja med pač po velikosti, po hitrosti, ne, pol, ko pa pride enkrat to med kadete, mladince, pa se pa to vse nekako za nas, sploh pa pol pri članih, tako da težko je reči, tukaj naprej je nekaj dobrih igralcev, pač ko imajo smisel za fuzbal, tako da, ampak pač trening in trening in trening, ne. Pa še srečo je treba imeti, da te pravi vidijo, ne. Pa da ni poškodb. Pa da se starši preveč notikajo. Vse? Opaža tako starši, to? Starši, v bistvu... Brez njih ne gre. Brez njih nikakor ne bi šlo. Ampak v bistvu pri tej selekciji no, nijama nobenih problemov staršem. Uh-huh. Je pa, jih moram pa zelo pohvaliti, da, da zelo veliko pomagajo. Tudi nama in s prevozi in s kakršnim koli organizacijam, turnirjo ali pa kar koli. Kakšnega pokovitelja uredijo. Ja, tako ne? Da moram reči, da vsa čast. No. Vsa čast, ne. So pa tudi takšni, ne. Sem že opazil, kjer se pa preveč utikajo, ne? Bi bili ja. Sami trenerji. To pa ne gre, ne? E, tist pa ni, niti za trenerja ni, ni fajn, niti za, za, pač za njihovega otroka, niti za klub. Tako da takih pa čim manj. No. No, slovenska reprezentanca, ko smo gledali tekmo San Marino, res ni dobra reprezentanca, smo bili zadovoljni. S Katarjem pa ne, ne? Ja, proti San Marino so res videli se, da so sproščeni, sploh po tistem prvem golu so pač začeli igrati in je bilo res lepo gledati. Ne, pač San Marino res ni neka reprezentanca na visokem nivoju, ampak vse in tudi tako je treba premagovati. Proti Katarju pa pol pač videli se, da je tudi malo zamešana pač enajsterica, fantje niso tukaj igrani in pač. Če bojo nadaljevali s takim delom, jaz mislim, da je pač selektor ima kar dober sistem in jaz mislim, da bi lahko se uvrstilno na naslednje evropsko prvenstvo. Sam Anglija zdaj pade, recimo. Anglija pa pade in tam. To je to. Pa smo že ja. Drugi, skoraj da drugi. Ne? Ja. Ja. Čeprav so Švicari kar. Ne? Ampak se tudi tretji ima še nekaj šans. Nam bo ja. Spelo? Ja, bo. Po, ne? Bodimo optimisti. Bomo v Katarju tudi igrali na svetovnem prvenstvu? Ja, bomo. Še bolj bi bilo, če bi še da gledati kaj, ne? Ja, vroče. Ja, sej. Tis ni problem. Vse znajo ohladiti, ja. Imajo dosti denarja. Bomo drugo leto še spremljali derbi ali bosta Rudar pa Zagorje igrala v različnih ligah? Kaj praviš? No, jaz mislim, da glede na stanje na lestvic Zagorje, mislim, da ne bi smel imeti problemov. Bi bilo vse, tudi kakršenkoli presenečenje, če ne bi bil Zagorje v bistvu med štiri ekipe. No, pa mislim, da tudi Rudar. Rudar pa ima pa tudi, mislim, da 25 točk, ja. Tako da ni šans, da, da, bo, da bi izpadli iz lige. Tako da drug derbi. Let bo še zmer derbi in upam, da čim več gledalcev, kot do zdaj. Zagorje jih pričakuješ, Zagorje? Ja, sigurno, sigurno. Vsak derbi se pričakuje, je en posebno vzdušje, je en posebno. Mislim, da več kot tisoč. Da bo več? Ja, ja, sigurno jih bo 2000 jih mora biti, ja, če ne celo več.
Vsak derbi jih mora biti več. Zdaj, zmaga, verjetno, ne? Ja, na takih tekmih je zmer zmaga, tista, ko šteje in je želja, pač zmaga. Ampak tukaj sem že prej rekel, pač to je tekma, ko je lahko, ko je možno vse. In mi bomo dali vse od sebe, da bomo pač to tekmo dobili. Do takrat je pa še dolga, druge tekme dobiti. Ja, res je to, ja. Tako da za nas v bistvu ni to tekma edina, pač mi moramo druge tekme dobiti. Je pa najpomembnejša. Je pa najpomembnejša, to pa brez veze skrivati. Tako, ne, o tem se že zdaj govori, pa se bo še govorilo, če ne drugje prek družabnih omrežjih. Ne. Tam največ, ja. Tam vredno. Največ, ne. Ja, hvala vama za obisk v studiju, pa še kdaj je dobrodošla. Ja, hvala za povabil. Sledi še drugi del športne oddaje. Zaradi velikonočnih praznikov je bil 16. krog prvenstva v 3. državni nogometni ligi raztegnjen na 3 dni. Večina tekem je bila odigranih sicer že v soboto, dve pa sta bili odigrani v ponedeljek. Mi smo spremljali zagorsko srečanje, na katerem so domačini gostili enajsterico Šopca Zlezc pri Bledu in zmagali 3-1. Gostje so gol dosegli iz 11 metrovke. 3 minute pred koncem polčasa se je Zagorjanom ponudila priložnost za poravnanje, a je strel Ivice Periča z bele točke gostujoči vratar ubranil. Tisto, kar je zgrešil Perič, je v 56. minuti popravil kapetan Nejc Vozel. Za vodstvo 2-1 je poskrbel v 75. minuti Rok Upelj z lepim strelom z roba 16-metrskega prostora. Strelec tretjega zagorskega gola za končnih 3-1 pa je bil Branimir Džokić. Mi smo po tekmi pred našo kamero povabili domačega vratarja Miho Gracarja, ki je bil še kako zadovoljen z razpletom tekme. Zmagi sem ne gledal v zube, pa vendarle čudna tekma, 1-0, 11 metrovka, potem zapravljena 11 metrovka, na koncu pa vendarle nekaj minut dobre igre in zaslužena zmaga, 3-1. Ja, se čist strinjam z vam, čudna tekma, ampak pokazali smo, da imamo karakter, tako da ponavadi je še taka ekipa zmaga več vredna, ker dvigne ekipa v psihološkem smislu, tako da jaz mislim, da je super zmaga za nas. Tudi velike ekipe pravijo, da zmagajo tudi, ko slabo igrajo, tako da mi smo zadovoljni s trem pikam. Tam pri tistem prekršku za 11 metrov, ko za gostov, je bila to edina možnost? Ja, možnosti vedno je možnosti več, ne? Tako da pač odločitev je taka je bila, zdaj ne moramo nazaj, penal je bil, zmagali smo mi, tako da ne gledamo za nazaj, sam za naprej še. Vendar je zdaj 2 tekmi, 4-1, gol razlika, z Ivančno Gorico imate za ostalo tekmo, zdaj pa vas čaka gostovanje v Medvodah pri jezeru. Mi mislim, da gremo vsako in z Ivančno in z jezera in gremo na zmago, tako da pripravljali se bomo čez cel teden na jezero, da zmagamo, tako da jaz ne vidim noben
slabe stvari današnje tekme, moramo samo pozitivno slabe stvari strandati, pa mislim, da ni problema tudi zmaga v Medvodah. Vodeča Zarica je prve tri tekme zmagala, dosegla 7 zadetkov, prijela nič. Kaže, da so v formi. Zarica ima glih tako, ko mi ima 100% skupič, tako da jaz se pravim, igra se vse pozab, mi zbiramo točke, to je najbolj pomemben. Tako da Zarica, jaz mislim, da ni prejš dve tekme, mislim, da je zmagala 1-0. Mi smo zmagali 3-1-0, tako da jaz sem zadovoljen z našimi skupičkami z dveh tekem. Potem ni razlogov za zaskrbljenost. Je pa res, da ekipa še ni v pravi tekmovalni formi. Tukaj se pa strinjam, da se pravim, mislim, da nam tudi malo, bom rekel, nogometnega treninga primankuje. Tako da bi se, tukaj se bi pa kar v celoti znam strinjal, da celotna ekipa od prvega do zadnjega ni v taki form, ko bi mogla biti, ampak se pravim, dve zmage iz dveh tekem, tako da moramo biti zadovoljni. In optimistično naprej? To pa tudi tako po porazih, po zmagih moramo optimistično naprej. Prvabiti gledalcu čim več na tekmo. Jaz pa mislim, da iz naše strani, tako ste tudi drug polčas videli, da borbenost ni bila nikoli sporna in kapa dol vsem fantom. Manj sreče so imeli nogometači trboveljskega Rudarja, ki so na Bledu izgubili 1-0. Rudari so bili ves čas srečanja v igri vsaj za točko. Ko se je zdelo, da bodo z Bleda odnesli celo kožo, so gostitelji v drugi minuti sodniškega nadaljevanja vendarle uspeli zadeti nasprotnikovo mrežo in se dokopati do vseh treh točk. Več uspeha so imeli Ivančani, ki so na gostovanju v Ljubljani presenetljivo gladko z 2-0 premagali enesterico Ilirije. Na letici vodijo z naskokom nogometaši kranjske Zarice pred Zagorjani in Ivančani, ki pa imajo tekmo manj. Nogometaši trboveljskega Rudarja ostajajo na 5. mestu. Med nogometnimi mladinskimi reprezentanti ima Zasavje 2 svoja predstavnika. Selektor slovenske zbrane vrste do 19. leta starosti Igor Benedejčič je ta teden 22 nogometašov odpeljal na krajše priprave na Debeli rtič. Med izbranci so se znašli člani 10 različnih klubov, med njimi tudi Trboveljčan Žan Florjanc in Litijan Til Mauretič. Prvi igra za Maribor in je jeseni že nastopal tudi v mladinski ligi prvakov, drugi pa je član ljubljanskega Brava. Oba sta nekdanja nogometaša trboveljskega Rudarja. Mladinska reprezentanca Slovenije bo v mesecu maju odigrala 2 prijateljski tekmi z izbrano vrsto Makedonije. Rokometaši Dola TKI Hrastnik so svojim privržencem pripravili še eno prijetno presenečenje. V zaostali tekmi 21. kroga 1. B lige so v gosteh s 36-26 premagali ekipo Brežic. Zmaga sicer ne bi bila nikakršno presenečenje, če bi Dolani zaigrali v popolni zasedbi. Brežičani so proti okrnjeni zasedbi sprva zaigrali malo lagodneje, ko pa so dojeli, da ne bo šlo zlahka, pa je bilo že prepozno. Dolski rezervisti so izkoristili priložnost in pod taktirko Rasmina Ramiča in zanesljivega vratarja Primoža Cenkarja vse skozi kontrolirali potek tekme in na koncu zasluženo zmagali. Mladi Janez Guček je dosegel 8 golov, 7 pa jih je dodal Jasmin Ramič. S to zmago Dolani še naprej ostaje na 4. mestu. Za konec rokometnega bloka dodajemo še to novico. Vodstvo državnih rokometnih podprvakin Genij Zagorja je uspelo v svoje vrste zvabiti eno najbolj perspektivnih mladih slovenskih rokometašic, 17-letno Mariborčanko Tjašo Stanko. Trenutno najboljšo strelko prve lige je v svoje vrste vabil tudi Krim Mercator, a so se njeni starši odločili za odhod v Zagorje. Medtem, ko je košarkarska sezona tako rekoč na višku, so dekleta v drugi državni ligi končala svoj prvenstveni ples. Košarkašice Feliksa Zasavje so se v zadnji tekmi pomirili z ekipo Kranjske Gore, Jesenice in ostale praznih rok. Tretja uvrščena ekipa je v pomoči sodnikov v podaljšku strla odpor zelo dobrih Trboveljčank. Po rednem delu je bilo
63-63, v podaljšku pa so domačinke izkoristile daljšo klop in predvsem po zaslugi nekdanje reprezentantke Sabine Felc zmagale 82-70. Za Gorenke je Felčeva dosegla kar 25 točk, medtem ko je bila pri Zasavčankah znova najčinkovitejša Merisa Davtovič s 17 točkami, 15 pa jih je dodala Nika Razgoršek. Trboljčanke so kot novinke v ligi na koncu sklenile prvenstvo na 6. mestu. V Bihaču je v soboto potekalo mednarodno tekmovanje v kickboksu, ki se ga je udeležilo 473 tekmovalcev iz 6 držav. Turnirja se je udeležilo tudi 13 tekmovalcev kluba borilnih veščin Pondokvan Zagorje. V interesu čim večjega števila borb so sodelovali v 2 kategorijah in dosegli odlične rezultate. Priborili so si 19 prvih, 5 drugih in 1 tretje mesto. Zala Rozina je bila proglašena tudi za najboljšo tekmovalko turnirja v Point Fightingu. Sledi pregled izidov 13. kroga prve medobčinske lige malega nogometa. Juventus Lambert Gamsi 5-1, Mlinše prva ekipa Čolniše, druga ekipa 1-1, Mlinše 2 Tajkuni 3-0, Antimon Turisti 2-2, Kasapos Barbara Bar 0-3, Pik Panter Čolniše 1-5-1. V posebnem točkovanju za najstrelca vseh lig za zlati prstan ETV je v vodstvu Sebastijanu Čakar, ki ima 21 točk, 19 točk ima Ismet Kržalič, 17 pa Jaka Bizjak. V veteranski trim ligi so prav tako odigrali tekme 13. kroga. Jerry Pizzeria Kukuca, to je bil derbi, ki ga je dobila ekipa Jerry, 4-2, Praproče Proletarec 5-1, Izlake Škoti 0-1, Luka Barpolje, Tim Hrastnik 1-2, Čolniše Udarnik 6-2, Šentlambert Mlinše 2-3, Antimon odpisani 1-3 ter Almuhi mizarstvo Zupanč 4-0. Med strelci je še naprej v vodstvu Jasmin Veledžič iz ekipe Škoti. 17 zadetki je v vodstvu za nagradni bon televizije ETV in restauracije in pizzerije Naš hram Kisovec. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tej športni oddaji. Lep večer še naprej. Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, pizzerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si.